pišem kratke pesmi. Najraje berem poezijo, ja, tudi čim krajše pesmi. Ja, moj največji osebni, bolj osebni kot literarni dosežek je dejansko Rožančeva nagrada za knjigo Veš, mašina svoj dolg. Zgodba je pa precej dolga, a ne. Moja mama je bila Hrvatica in je bila nepismena. Oče je bil Bošnjak, sprav prišleka oba iz nekdanje republike skupne jugoslovanske Bosne in Hercegovine. Oba sta prišla v Slovenijo, kjer sem se tudi jaz rodil. In tudi naslov te knjige Veš, mašina svoj dolg je dvoplasten, v bistvu dvojezičen. Gre za manjšo igro besed. Namreč veš, mašina v slovenščini pomeni, ali veš, v hrvaščini pa pomeni to pralni stroj, v bistvu, ne. Tako da je ta naslov nastal ravno iz te dvojezičnosti moje, ne. Moj materni jezik je hrvaški in vedno smo rekli pralnemu stroju veš, mašina. In tukaj se je to lepo pokrilo, tako da smo dobili v bistvu naslov slovenske knjige, ki je pol praktično hrvaški, če bereš med vrsticami. Zanimivost knjige esejev Veš, mašina svoj dolg je seveda njena večplastnost. Vendarle o njej lahko preberete od eseja, ki se ukvarja z Luko Dončićem, košarkarjem iz NBA lige, pa vse do Ludvika Hartingerja, mojega velikega prijatelja, kosoveloslovca, človeka, ki je prišel v Ljubljano nekoč, brez da bi znal besedo slovensko, in se je potem z nami skupaj, ki smo takrat bili še pravzaprav punk pesniki, ker smo bili fantje, ki smo prišli v literaturo iz punka, se je skupaj z nami učil slovensko in se na koncu tako dobro naučil, da je pred leti že tudi sam pisal slovensko poezijo in izdal pesniško zbirko v slovenščini. Tako da ta knjiga seveda ima ogromno takšnih lepih naključij, lepih zgodb ljudi, ki sem jih povezal v eseje, in absolutno je to ena pravzaprav knjiga presenečenj za marsikoga. Izbral sem odlomek z naslovom Uporniki tišine. To je odlomek, ki govori o Ludviku Hartingerju, o Fabijanu Hafnerju, o Branetu Bitencu, predvsem mojih prijateljih, s katerimi sem začel svojo literarno pot, da tako rečem, čeprav so predvsem jaz in Brane bila vse prej kot literata, nikoli se nisva doživljala kot človeka, ki pripadata temu nekemu literarnemu svetu. In ravno s prihodom Ludvika Hartingerja v Ljubljano se je to za naju precej spremenilo. Njegova ljubezen do slovenske besede je bila večja kot najina ljubezen do slovenske besede in s to svojo obsedenostjo do slovenskega jezika naj jo je tako okužil, da sva potem tudi midva pravzaprav začela malce bolj resno jemati to, o čemur bi lahko rekli slovenska literatura.
in vse do danes je temu tako, tako da rezultat tega so tudi te eseji in še veliko tega, kar se je napisalo v zadnjih desetletjih. Uporniki tišine. Pesniki si podajajo hrup in tišino, kot kakšno neozdravljivo bolezen besed. Od tu verjetno tihotapci besed, o katerih govori Ludvik. Poznam to. Brane jo je podal Alešu, slednji jo je odnesel Fabjanu, ta jo je podaril nekomu tretjemu. On je že vedel komu. Zarota je enako tišina. Zakaj pišem kratke stavke, povedi brez zapovedi? Ker sem tako bližje tišini, ki me pomirja, tako kot me pomirja to pisanje. In zakaj sedim ure in ure v muzeju? Ker so čuvaji nevidni, brezimni in tihi. Japonska tradicija umetnosti pozna izraz ma, ki vsebuje pravico umetnika, naj si bo slikarja, plesalca, pevca ali pesnika, da naredi premor, da se neha sredi samega dejanja, recimo plesa, sredi stavka, skratka, da utihne, preden spet nadaljuje, kot je znal utihniti Wittgenstein, ko je nekoč zapisal: o čemer ne moremo govoriti, moramo molčati. Rad imam presledke v tvojih očeh, je ena mojih kratkih pesmi, ki bi lahko bila ma. Tišina in fatalizem, kombinacija, ki ubija. Vsi omenjeni pesniki so jo nosili v sebi, se naslajali nad njo, jo kadili v nebo, kot pipo poslednjega plemena. Eden je kričal v zemljo, drugi v strope in zidove hiš, tretji v gore, ki so mu kazale hrbet, ko je hotel čez. Samo eden je vedel, da ni središča sveta, da je tišina razgrabljena na razprodaji poceni izkušenj za vsakega, ki si jo lahko privošči, pa čeprav le za kratek premislek o nečastnem dejanju, ki ji sledi. Kdor jo želi nazaj, jo mora vzeti nekomu drugemu. In če ta drugi ne razume, za kakšno tišino gre, postane vse skupaj neznosno. Jaz sem bil drugi, opazovalec, ki ni poznal tišine s ulice, s katero so se bratili našteti. Bil sem v zavetju naivnosti, ki mi jo je naprtila očetova žalost. Nisem mogel videti celotne slike, zato sem potreboval hrup, ki je bil vedno pred poezijo, pred melanholijo, hrup neučakanosti, ki me bo spremljal vse do danes, kot dolg violinski ton, ki razpada na robu večnosti, a nikakor ne more razpasti. Moj prvi hrup je bil top, zaspan padec na mizo družinske nesreče, zato si ga nisem zapomnil. Bil je pretežak, da bi ga lahko izkričal. Sledil je drž udarcev, ki so ugasnili smeh. Nastop resnosti in užaloščene trme je prikril otroško spontanost. Iskanje je postalo manično, nič kaj brezbrižno. Zato odsekani akordi in neznosno kričanje brez razloga za kaj več. In punk kot utež, ki se je nisem mogel ubraniti. Zaščititi otroka, ki se ne more braniti, in stopiš na oder privošljivosti. Za zaveso je nesreča, v kateri znaš zapeti nekaj koračnic iz knjige opominov. Brane zna biti tiho, zato se ga oprimeš in on se oprime tebe. Ne razume, zakaj ti še manj. Dolge ure posedanja v Riju in kavarni Union, brez kakšnega posebnega razloga. Rad imaš ljudi, ki sedijo sami in ne vedo zakaj. Tračnice režejo žile in hrup vagonov zabija izgubo doma, topline, sreče. Napisala sva nekaj verzov, ki so povedali preveč. In vseeno nisva nehala, nisva znala nehati.
tako kot ne odneha hrup. Vsi ga poznamo, preziramo, zavračamo, a ga naskrivaj vendarle ljubimo, ker smo v lastnem entropijskem zagonu rušenja in grajenja njegovi edini naseljenci. Strah je edini pogoj, da obstanemo. Strah pred izgubo tega hrupa, ki brani tišino, jo skriva pred samo seboj. Usodnost je spremljava, zavita v solo matrico sebičnosti. Prevečkrat sva slišala kričanje zaradi tišine, ki sta si ga podarjala stari in stara. Prevečkrat je počilo nebo nad nama, da bi lahko ostala brez ran.